Dobar dan i dobrodošli u še enemo video. Video nisem dolgo, že pol leta, že zelo dolgo, ampak spet smo skupaj. Gremo se Dancing Helix. In ja. Ne razumem. Ne smemo skočiti na modro barvo. Ha. Pomotoma sem kliknil na reklamo. Go Blastoise. Pokémon. Pustite za to. To igra. Okay. Torej, izgleda, da če grem po zelenih, gre zelo bolje. Hitreje. Ampak vse. Ok. Igrce je zelo lahko, tako da če se hočete naložiti, kar naložite. Tudi bilo mi dosti malo prostora za sedem, mogoče da ste dobili kakšne viruse, ampak... Ljubi, pa lej vlema. Zdaj pa, če vas zanima, ima igrca tudi... Tudi kakšne muzike. Oh. No ja. Če ima igrca različno muzike, to bomo videli zdaj. Ne. O ne. Ja, moram reči, da je igrica zelo nezabavna. Ampak ja, važno, da sem dolgo imel video. Zelo zabavno, povejte vsem, ki jih poznate, subscribite se. In ja, se vidimo v naslednjem videu.